smo zelo odvisni od zunanjega sveta, ne nazadnje tudi pripadamo zdaj neposredno območju, ki je v hudi dolžniški krizi in ki je sedaj razpeto med mnogo alternativ odločitev in mi moramo biti na strani pravih odločitev tam, kjer želimo tudi pristati. Zato se mi zdi, da je to zdaj le ta hip problem, izziv in tudi priložnost erste klase, da tako rečem, prve kategorije in da se bo tukaj sukalo pravzaprav obnašanje slovenske politike in države v naslednjih letih. Upam, da uspešno.